Ljubeča cesarica je sama sedela ob oknu in si želela, da bi se njen dragi mož čim prej vrnil domov. Žal ni nič kazalo na to, da se je bo želja uresničila. Snežinke ji niso dajale nobenega upanja. Zasnežena pokrajina je bila tako bela kot še nikoli. 9 dolgih mesecev je sedela in čakala polna upanja. Nato je na božični večer povila hčerko. Naslednje jutro se je junaški car po dolgi in naporni poti vrnil domov. Cesarica ga je še zadnjič ljubeče pogledala, nato je v miru umrla. Car je bil čisto iz sebe od žalosti. Po letu dni žalovanja se je končno odločil, da se znova poroči. Nova cesarica je bila lepa ter pametna. Bila je pa tudi ljubosumna in zaverovana sama vase. Med njenimi poročnimi darili je bilo tudi čarobno ogledalo, ki je znalo govoriti. Ko je bila dobre volje, je pogledala ogledalo in rekla: Ogledalce, ogledalce, prosim iskreno mi povej, katera najlepša v deželi je vsej? In ogledalce je odgovorilo: Najlepša v deželi ste tej, nobena se ne more meriti z vami doslej. Prav imaš. Mlada cesarična pa je vsak dan postajala lepša. Njena koža je bila bela kot sveže zapadli sneg, podoben tistemu, ki je padal, ko je njena mati čakala na svojega moža. Lica je imela rožnata, oči pa polne topline. Njena prijaznost, lepota ter nežnost so osvojile srce princa Jeliseja. Zaljubila sta se in se odločila poročiti. Ogledalce, ogledalce, iskreno mi povej, katera je najlepša v deželi je tej? Najlepša cesarica, vi ste pri nas, vendar princeska je 1000-krat lepša od vas. Trapasto ogledalo, lažeš mi. Priznaj, da sem jaz najlepša od vseh. Poglej po cesarstvu in se prepričaj, da govorim resnico. Princesa najlepša v deželi je tej. Počgana od ljubosumnosti se je cesarica odločila, da se bo maščevala princesi. Sobarica, ki je poznala njeno zlobo, je pomislila, da je storila kaj narobe, ko je v njenih očeh zagledala jezo. Hočem, da odpelješ princeso globoko v gozd in jo privežeš. Nikoli še ni bila v gozdu in zagotovo se bo izgubila. Pusti jo, da jo volkovi živo požrejo. Naslednji dan je sobarica prosila princeso, naj je spremljal gozd, da bi nabrala gob. Princesa se je z veseljem odzvala. Gozd jo je privlačil, čeprav ga je videla vedno le oddaleč. Princesa! Sobarica je klicala princeso in jo tako vodila vedno globlje v gozd. Princesa! Princesa je slepo sledila njenemu glasu. Kje si? Kje si? Prestrašena princesa jo je vedno znova klicala. Slišala pa je le oddaljen odmev svojega glasu.
Sobarica je imela rada princeso, vendar se je bala kazni zlobne cesarice. Odločila se je, da kljub cesaričinemu ukazu ne bo zavezala princese in ji tako dala vsaj majhno možnost, da je ne pojedo volkovi. Zaradi tega se je sobarica morala zlagati cesarici. Kje je torej prelepa princesa? Vse vam bom povedala. Ostala je sama v gozdu, zavezana. Živali jo bodo pojedle, ne bo dolgo ostala živa. Umrla bo. Izgubljena, prestrašena in sama je princesa vse bolj prodirala v gozd. Upala je, da bo naletela na kaj znanega. Gozd s svojimi skrivnostmi je lahko zastrašujoč. Nenadoma pa, kot bi se zgodil čudež. Hip zatem se je na vratih prikazal pes sokolkov. Dobra princesa ga je tako očarala, da jo je z mahajočim repom spustil skozi vrata. Ježiš! Previdno je stopila po stopnicah do vhodnih vrat in pozvonila, toda bilo ni nikogar. Radovedno je odprla vrata. Oči so se ji počasi navadile na somrak v sobi. Kakšen red! Zanima me, kdo živi tukaj. Zdi se mi, da so lovci. Hiša je bila velika, vendar nepospravljena. Prestrašena princesa se je spraševala, kakšni ljudje živijo tu. Govorica, da je cesarjeva edinka izginila, se je hitro razširila naokoli. Cesar je bil neutolažljiv. Princ Jelisej se je odločil, da bo s božjo pomočjo odjezdil v neznano in pripeljal nazaj prelepo princeso. Medtem princesa ni čakala križem rok na neznane prebivalce. Počistila je hišo, prižgala ogenj v kaminu ter skuhala večerjo. Hiša je postala topel dom. Tla so se začela tresti, na dvorišču pa je završalo. Slišal se je topot konj in sokolkov lajež. Končno so jezdeci razjahali konje. Princeso je nenadoma postalo strah. O, pravi čudež, vse je tako čisto in lepo. Hiša še nikoli ni bila tako topla in prijazna. Kdo si? Pokaži se. Si prijatelj? Če si starec, postani naš stric. Če pa si mladenič, boš naš brat. Če si starka, te bomo klicali mati. Če pa si mlada, boš naša ljuba sestra. Princesi je bilo nerodno nad dobrodošlico, zato se jim je opravičila. 7 vitezov, bratov, je dokazalo, da je v resnici dobrodošla. Vzeli so jo za svojo sestro. Čas je tekel. Princesa pa je še vedno živela globoko v gozdu skupaj s 7 vitezi. Vsako jutro je 7 bratov zajahalo svoje konje in se podali na lov. Vsako
jutro, preden se je princesa lotila svojih opravkov, jih je pozdravila ter jim zaželela dober ulov. Čeprav je bila srečna, ji pri duši ni bilo lahko. Bratje so imeli princeso vsak dan raje. Napočil je dan, ko jo je nagovoril najstarejši od bratov. Draga princesa, dobro veš, da te vsi ljubimo. Če bi bilo mogoče, bi se vsi poročili s tabo. Žal, pa to ni mogoče. Prosim, izberi med nami. Ostani ljubeča žena enemu izmed nas, ostalim pa sestra. Zakaj zmiguješ zlo? Boš vse zavrnila? Vsi ste mi kot bratje. Bog mi je priča, da sem zaročena z drugim. Nameravala sva se poročiti, pa so me odpeljali v gozd, kjer sem se izgubila. Upala sem, da me išče in da bom nekega dne postala njegova žena. Vsi ste hitri, močni in pametni, vendar moje srce hrepeni po dnevu, ko bom spet zagledala Eliseja. Odpusti nam. Še naprej te bomo ljubili kot sestro. Nespodobno bi bilo, če te ne bi zaprosili. Saj nisem jezna. Cesarica, prepričana v princesino smrt, se ni bala vprašati ogledalca. Pozdravljeno, ogledalce. Iskreno mi povej, katera najlepša v deželi je tej? Najlepša, cesarica, vi ste pri nas. A za gorami princesa, ker je 7 let za doma. Ta je še 1000-krat lepša od vas. Kaj? Princesa ne bo gledala novega dne. Spomin na princa Eliseja je bil vsak dan močnejši. Princesa je bila žalostna in žalovala je za moškim, ki ga mogoče ne bo nikoli več videla. Ko bi le vedela, da nekje daleč princ čuti njeno žalost. Beži, beži. Izgini. Le kaj ti je? Se vidiš, da je le uboga starka? Nehaj! Oprostite, najbrž je utrujen, ker ni dobro spal. Zvolite. Bog te blagoslovi, otrok. Tukaj je nekaj zate. Ujemi. Uživaj v jabolku, draga moja. Zauži ga za kosilo. Z Bogom, princesa. Živali imajo že od nekdaj dober občutek za dobro in zlo. Sokolkov je poskušal opozoriti princeso, vendar ga ni poslušala. Zvesti prijatelj je vedel, da obstaja samo ena možnost, da reši princeso. Imel pa je zelo malo časa. Bratje so zelo dobro poznali psa.
Vedeli so, kdaj se hoče igrati in kdaj jih hoče opozoriti na nevarnost. Vedeli so, da Sokolkov želi, naj mu sledijo. Mogoče celo domov k princesi. Princesa! Najhujša mora je postala resničnost. Princesa je bila mrtva, čeprav ni bilo nobenega sledu o njenem sovražniku. Sokolkov jo je branil do konca tako, da je ugriznil jabolko. Takrat šele so bratje spoznali, da je bilo jabolko zastrupljeno. Z ljubeznijo si nas obdajala, namesto da bi postala enemu žena, te je vzela tema. Zdaj mi, ogledalce, iskreno povej, katera najlepša v deželi je tej? Bo odgovor zadovoljil? Vi, najlepša v deželi ste tej. Nobena se z vami ne more meriti doslej. Princ je prejahal skoraj celo cesarstvo, vendar mu nihče ni mogel povedati, kje je princesa. Sonce, ki potuješ po nebu skozi vse leto, gledaš na zemljo, pokrito snegom, ki ga spomladi steliš. Poznaš nebo nad nami? Ti zagotovo poznaš odgovor. Povej mi, si kdaj videl princeso, ki jo tako obupano iščem? Je Lisej sem? Nisem videl tvoje princese. Jaz potujem samo po dnevi. Moja prijateljica Luna osvetljuje noč. Mogoče ti bo ona znala pomagati. Pojdi in govori z njo. Luna! Draga Luna! Osvetljuješ nočno nebo in preganjaš sence. Zvezde ti svojo svetlobo izkazujejo spoštovanje, zemlja pa te obožuje, saj jo ponoči varuješ. Ti gotovo poznaš odgovor. Povej mi, si mogoče videla princeso, ki jo tako obupano iščem? Jaz, njen zaročenec sem. Ne, nisem je videla. Kot veš, tudi počivam. Mogoče je šla mimo ravno takrat. Morda bo veter kaj vedel o njej. On ti bo pomagal. Odjezdi k njemu. Ne bodi žalosten. Veter! Ljubi veter! Ti imaš moč nad oblaki in zmoreš razburkati ocean. Gospodar zraka si! Ti zagotovo poznaš odgovor. Povej mi, si kdaj videl princeso, ki jo tako obupano iščem? Njen zaročenec sem. Kjer se zliva potok strme gore. Tam boš našel jamo. V njej leži kristalna krsta, obložena z mehkimi blazinami. Tja ne more noben
V tem grobu boš našel svojo nevesto. Veter je odvršal dalje. Prinčevo srce se je ovilo v žalost. Sklenil je, da se bo od svoje ljube še zadnjič poslovil. Potoval je po mrzli in pusti pokrajini do kraja, ki mu ga je opisal veter. V središču gore je našel stekleno krsto. Princ je izgubil drobno upanje, da je princesa mogoče še živa. Ni mu ostalo drugega, kot da jo poljubi v slovo. Kaj? Elisej? Elisej! O, zahvaljen bodi Bog. Princ je bil neizmerno vesel. Svojo drago je odnesel na plano in odjahala sta domov. Iskreno mi povej, katera najlepša v deželi je tej? Ogledalce je odgovorilo. Najlepša cesarica, vi ste pri nas, vendar princesa je 1000-krat lepša od vas. Cesarici je od jeze, zlobe in krutosti počilo srce. Na mestu, kjer je umrla, so se mrzlično pripravljali na poroko. Še isti dan je dobri princ Elisej vzel za ženo princeso. Takega slavja ni bilo, odkar stoji ta svet. Tam sem bil in povem vam, da se še nisem tako zabaval.